Storitev nakaži prijatelju ti omogoča, da prijatelju v trenutku nakažeš denar. Za nakazilo potrebuješ samo njegovo telefonsko številko. Na domačem zaslonu v mBill se dotakni gumba s simbolom euro in izberi možnost nakaži prijatelju. Telefonsko številko lahko izbereš iz svojega imenika ali pa jo vneseš ročno. Vpiši želeni znesek, po želji pa tudi namen. Svoje nakazilo lahko popestriš tudi z zabavnim gifom. Za nadaljevanje postopka pritisni nakaži in potrdi nakazilo. Nakazilo je tako opravljeno. Tvoj prijatelj pa je v istem trenutku že prejel denar v svojo mBills denarnico. Če prijatelj še nima mBills, prejme SMS sporočilo, da ga denar čaka v mBills denarnici.